Spet je z nami nov gost, to je Gregor Kregar. Lepo zdrav, Gregor. Živo. Dobar dan, moram... Mi dva sva soseda, ne? Bla. Zdaj nisi več, ja? Ne. Mislim, se pre, v Tunce se si presel. Stalno sem še zmer gor, tako da. Ja, ampak... Uradno sva, ne? Dom imaš v naši vasi, ne? Tako je. Na Kregarjevem. Oče, še kaj potegne harmonko? Jak sem bil še doma, je že zelo malo, tako da, daj me pa sploh ni navedno. Ja, ne veš. Po moje, da bolj poredko. Bolj poredko, ja. Namreč oče je bil ustanovitelj ansambla Nagel, dolgo leta. Zdaj sta pa brata sta v ansamblu, ti pa... Basist. Basist, Matej. Ne? Matej. Ja. Pa še en Matej iz Tunc, ne? Tako. Ampak zanimivo, ta kavč, ne? Družinski kavč je to vaš, veš? Nedolgo tega je tukaj tvoja bodoča žena. Tik pred porodom sedela in je kot pevka v ansamblu Galop predstavljala Ajga punca, ne? Tako. Potem sem vam pa rodila druga hčer. Ja, zdaj je 2 meseca, punčka Naja. Naja. Tako da. Je sortana, ne? Fletna. Lepo, doma uživate. Ja, kar. In sestrca je dobila, koliko je pa sestrca? Starejša je pa Neža, je pa 2 leti. 2 leti, tako da lepo. Hiša... Tri babe. Tri babe. Tri punce, a? Tri. Ja. Da pa pride sam še poroka, ne? Ja, recimo. Ampak drugače, ja, ansambl domačini, vi ste že vrsto let skupaj, ampak je bilo pa nekaj obdobje, ko ste predvsem igrali tako na privat zabavah, niste imeli nobenih ambicij, da bi se pojavilo kje v kakšnih medijih? No pa sej, mislim, ambicije so bile, ampak ni se najdel čas za to. Ja. Zdaj pa tudi, no, pomalno. Nekaj treba izdati, vsake tok in časa. Nekaj treba posneti in dati ven, ne? Tako. En video spot je že zunaj, preden je prišel ta, ne? Ja, enega smo posneli 2 leti nazaj. Z naslovom? Prva dama. Prva dama, ne? Tako. Ja, in... Zdaj smo se pa za novega. In to smislu potem Nino, ne, kaj si to pival, ne? Jaz skos Nino pival. Sam Nino pival, že lepo. Trije. Drugač pa vi predvsem igrate, ne, na Ohsetih, na... Načinoma privat zadeve. Abrahame pa teje, ne? Krogle obletnice. Krogle obletnice. Večkrat vas vidim tudi v Kamniku pred... občino, kadar je kakšna poroka, spremljata ženi, ne veš, da je? A je to naporno? Ja, nekaj, ene par Ohceti smo dal čez, ko smo spremljali čez dan in zvečer igrat, ti smo pa zdaj prekinili, no. Ali nas najamejo čez dan ali zvečer, tako da eno ali drugo boje skupaj, ne veš. Predolgo je to, ne? Predolgo. Ja, se človek le utrutil. A niti nimamo pevcev, da bi šli prej vzvočene postaviti, pa smo pol en dan prej postavljali. Pa... Ja, za vse ste sami, ne? Ja. Zdaj, sedeš ansamble še vedno na Kregarjevem ali je to del Tuncah? Ne, Kregarjev. Kregarjev to ostane, ne? Ja. Čeprav pa danes sta 2 Tunčana, ne? Ja, pa še, mislim, lahko rečemo, da smo 3, no. A... Ja, tudi Matej hod. A tudi, ja? Ja. Lepo. Zdaj greva pa k videospotu. Zakaj ste se odločili za legendarno vižo Don Metonija benda Dobra mrha? Ta komad je pripelil k nama Volkac, po domač ga kličemo Volkac, harmonkar Matej. On je tega igral in smo rekli, dajmo ga špilat in smo res na vsaki zabavi je bil žuri z njemo, tako da smo imeli dolgo časa željo, da ga posnamamo. In kaj se je moglo zgoditi, da ste ga posneli? Kakšne so bile to okoliščine? Jaz sem se mogel tako odločiti. Odločiti? Je šlo. In kdo vam je, nekdo mora narediti aranžma, nekje ste to posneli? Ja, aranžma smo v bistvu bolj kot ne sami, no. Snemati smo šli pa v studio Napoleon v Zoretu, on nam je malo pomagal tudi. Dušan, tako, ja. Tako je. Legendarni producent, snemalec, ja. Eden stebro tudi Gamsov in tako naprej. Tako je. In mnogih drugih. Ja, lepo. Kje ste pa snemali ta video? Video spot smo pa snemali v okolici Kamnika. Kamnica. In na različnih lokacijah, ne? Ja, v bistvu se zgodba odvija tako, da se fun zaljubil to mrho, ne? In kamorkoli pridejo potem zagleda, pa pač ni ona. Kdo pa igra to simpatično, plavolasko? Tudi en naš sokran, najin sokran, Boštjan Arjav. To on, ampak ona, mene ona zanima. Aha, ja, ona, ja. Ja. Mrha je pa pevka ansambla Jureta Zajca, aha. Urška Lužar. Lužar, ja, simpatična. Lepo, a se vam je kaj smešenega zgodilo, kaj taga nenavadnega na snemanju ali je vse teklo, tako kot je treba? Velik smeha, je kar tekla namazana. Je, lepo. Fino. Potem jaz predlagam, da ta spot si ogledamo. Ja. Zaželimo spotu čim več ogledov, lajkov, všečkov, a ne? Na YouTube in kjerkoli. Pa da ga, zdaj, kaj bo pa tudi na televiziji, da ga bomo na televiziji tudi večkrat zavrteli. Tako.
tebi, familiji, ansamblu vse dobro in še prijazno naprej. Hvala lepa. Lepo. Torej, ansambl Domačini, legendarna Dobra Mrha v preobleki, to pot kot polka izvedba. Dobra Mrha, Mici, požen!